sem nastopil prvo po night klubih in tujini, z različnimi skupinami se šele po nastopanju in nakupovanju sem te zadrov pričel z komponiranjem elektronske glasbe. Imel sem dve vrste publike in poslušalcev. Zanimivo je to, da nekateri sploh niso vedeli, da sem jaz to isti človek, ki deluje na dveh področjih. Pop, plesna glasba in elektronika za tiste čase zelo moteča. Moji prvi glasbeni nastopi segal leto 1969, ko sem se pridružil skupini Dekameroni, kjer sem skupinil velik slovenski hit Sava Šumi. Po dveh letih sodelovanja sem začel nastopati v night klube, kjer so igrali že evergreene in pop glasbo. Tam so bili prihodki zelo dobri in kupil sem si prvi Hammond, Mellotron in prvi synth. Ker sem v prostem času obiskal tudi druge klube, kavarne, sem naletel na skupino Intervali iz Kočevja, kjer sem spoznal odličnega pevca, basista imena Hribarja. Ker so potrebovali klavirista, sem se jim pridružil in pričel z njimi nastopati. Po nekaj mesečnem nastopanju je prišla ponudba za nastop v Avstriji, tako da sva se pridružila jaz in Miljan skupini Cele jaz, iz Celja. Imeli smo par mesecev turneje po Avstriji in prišla je sanjska ponudba za nastopanje in turnejo po Nemčiji. Nemška pevska zveza Erik Svester je potrebovala spremljevalni band in prvi nastop je bil v Nemčiji v Berlinu na televiziji leta 1974. Nastopili smo skoraj eno leto po vseh velikih odrih, kjer so nastopala tudi velika imena, naprimer kot Beatlesi. Ko so se s Milanom vrnila iz Nemčije, sem ustanovil prvo trio in kasneje kvartet skupino Prah. Zvok in kombinacija Hemonda, Melotrona in Sintio je bila res tiste čase poseben, unikaten zvok. Miha Kralj je imel kvaliteten vokal in v momentu se nam je odprla pot v pop glasbo, snemanje ploč in TV oddaj po Sloveniji. Leta 1980 sem razpustil skupino Prah in začel na samostojno solo glasbeno pot. Nastopal sem 11 let v Emonski kleti Ljubljani in za ta podvig sem moral takoj odkupiti dokupiti določen sinte, sekvencele in ritem mašino. Sedaj, ko sem bil sam, sem lahko realiziral moje skladbe, z sinti nastale Andromeda, prvi elektronski album v Jugi, spravi Jugoslaviji. Založba RTV ni bila zainteresirana za ta moj projekt, takrat pomemben glasbeni urednik je rekel, da je to malo religiozno glasben, da jih to sploh ne zanima. Gospod Veljko Avsenik, brat Slavka Avsenika, je bil naš producent pri skupini Prah, in založbi Hildon. Mesec v naj grem k RTB Beograd, kjer bo takrat zastopnik Ljubljani žal pokojnil gospod Boris Kovačič. Tam so me spelili res spoštovanje med prtimi rokami in izdali takoj Andromedo. V Jugoslaviji ne bi prodali okrog 15.000 izvodov, kar pa je imela založba RTB poslovne partnere po Evropi, se je prodajalo v Rusiji, Švedski, država Beneluxa, točno se ne ve, govori pa se krepko čez 100.000 izvodov, še danes prati kakšen avtorski honorar od avtorskih pravic. Po Andromedi sem naredil leta 82 še album Odyssey in 85. tretji album Electric Dreams. To me je naredil v Sloveniji prepoznavanja tako, da sem pričel komponirati scensko glasbo za televizijo in delati matrice za nekatere slovenske pevce in skupine. Oba albuma sta bila lepo sprejeta, to, da scena še ni bila zela za to vrstno glasbo pri nas. Zanimivo je bilo to, da sem lahko igral mojo glasbo vsak večer v restauraciji Emonski kleti, kjer so prišli mnogi ljubitelji elektronske glasbe in pa glasbeniki, ki jih je zanimala oprema in to vrstna glasba. Emonska kleti je bila v 80-ih letih center urbane kulture, tam so se zbirali do jutranjih ur različni umetniki in marsikatera ideja se je tam tudi rodila. V 90-ih letih sem ustvaril veliko scenske glasbe, za razne filme. Tu je bila uspešna sodelovanja z režiserjem Matjažem Žbotarjem. Zanimiva je glasba za oddajo kitajske slike Sečuana, kjer sem z mojimi sinti in mojo glasbo približal kitajski. Imel sem par elektronskih nastopov, koncertov, kot tudi tekmovanje na slovenski popevki. 82. s pesmem Robot, kjer sem prejel prvo nagrado strokovne žirije in pa na svetovnem kongresu znanstvene fantastike v Cankarjevem domu, ki teda večina zanimanja ni bilo, ker je punk in rock bil spet bil pri glasbenih urednikih in tudi organizatorjih prireditev. Zanimivo je to, da sem doživel še za časa svojega življenja, da mi je RTV pustil dokumentarni film leta 2018 za naslovom Električne sanje,
Pri tem pa sem imel leta 2016 Kino Šiška še samostojni koncert pod naslovom Andromeda 2016. 1. juli 2021 sem imel koncert na prostem Ljubljane, Švicarija, Tivoli kot pionir elektronske glasbe prvi v sklopu enomesečnega predstavljanja mladih talentov. V bistvu je fenomenalna skoraj sama mlajša publika, ki me je našla še za časa mojega življenja. Trenutno končujem vinilko, morda sta celo dve, ki naj bi šli skupaj z naponatisom Andromede in konec leta začetek 22. 40 let je minilo od prvega elektronskega albuma Andromede pri nas in šele sedaj nekaj ti odkrivajo, kaj se je že davno stvarjalo pri nas, a je bilo zaradi nerazgledanosti glasbenih urednikov, prehitrega preskoka nekega mladega glasbenika, ki je prihitel za spane urednike in nekatere glasbenike, ki niso investirali v svoje znanje, kako tudi upremo, onemogočeno in skrito. Toda, časi se zboljšujejo in upamo še na dolgo pot.